Tako da bom kar začel s prvim. Imam težave z mrzlimi rokami, sploh prsti so izrazito hladni, dosti bolje niso tudi noge. Onkolog mi je dal odgovor, da je to posledica kemoterapije v preteklosti. Jaz seveda temu ne verjamem, zato se obračam na vas. Glede težav z mrzlimi rokami, recimo prsti, dosti bolje niso noge. O tem sem že govoril v parih odgovorih v dosedanjih 20 epizodah. In težava ali pa razlog za tako stanje je, da je v bistvu potreba zmanjšati raven napetosti, potencialne energije na površini telesa oziroma v teh primeru do tega, da zmanjšate napetost in sposobnost dejanj z rokami in tudi nogami v tem primeru. In na ta način pride do tega, da je ohlajena površina in zaradi ohlajene površine se tudi ta vročina ali pa vroča čustva, potencialna in tudi kinetična energija, ki pride iz trebušne votline, čez prsno votlino, čez ramena proti rokam, v bistvu zadrži v notranjosti. Dejansko je tako stanje, kot ko recimo gasilci hladijo z vodo določeno, steno ali določeno površino, da s tem preprečijo širitev požara ali pa da požar preskoči iz enega dela, recimo zgradbe ali gozda na drugega, ker na ta način ohladijo površino in ker je površina ohlajena, se težje vžge, sploh če mokra zraven, pa še toliko bolj. In tukaj je podobno, se pravi, oseba ima v preteklosti ustvarjeno ali pa prenešeno navado, da ne sme izražati skozi roke agresivna čustva, se pravi vroča čustva, energijo, s katero lahko spremenijo določeno stanje, določen odnos. Seveda pod vroča čustva spada tudi ljubezen. Imel sem že primere, ko so bile hladne roke posledica tega, ker je bila ljubezen do neprave osebe. Ali je bilo pač, da je bila stranka že poročena, pa je se zaljubila ali pa je ljubila drugo osebo in te ljubezni ni smela pokazati, ali je pa pač bilo tako, da je imela vroča čustva do določene osebe, ki pa ji ta čustva ni vračala in potem se je morala držati nazaj, da ne bi s tem naredila še večjo škodo in je mogla dejansko hladiti samo sebe, zato da ne bi skozi normalne, z roke normalne temperature določeno energijo, vročo energijo, toplo energijo prenesla iz svojega telesa v telo druge osebe. Tudi v eni od bolj začetnih epizod sem odgovarjal na vprašanje, zakaj mlade mamice, zakaj ima hladne roke in v takem primeru poskuša mati zaščititi, da svojo notranji nemir ne prenese na otroka, zaradi tega, ker je pol otrok še bolj nemiren, ker seveda tudi sami mami otežuje skrb za otroka in je otrok bistveno bolj nervozen, kot bi lahko bil. V takem primeru je skoraj vedno razlog ta, da zaradi nezmožnosti primerne uporabe agresivnih čustev, zaradi odpora okolice, ki ne dovoli, ne prenese, ne zna delati ali pa se primerno odzvati na agresivno vedenje osebe, v tem primeru recimo, ki postavlja vprašanje, mora potem ta oseba ugotoviti, razviti ali prenesti od svojih predhodnikov način, kako to notranjo vročino, to notranjo potencialno energijo, ki nastane, ko ga nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje, zadrži v sebi in jo ne spremeni v kinetično energijo, s katero lahko pa doseže določeno spremembo.
No, v enem od odgovorov v prejšnjih oddajah, kakšni so po AIQ metodi razlogi za rakava obolenja, tudi najdete razlago, da če je te potlačene energije, tega notranje jeze, besa in podobnih agresivnih čustev v telesu dovolj, pride v bistvu do tega, da se zunanji nered ali pa zunanja nemoč spremeni v notranjo nemoč, v notranji bes in v samo destrukcijo. Tako da je to take hladne roke in to, da je to povezano tudi s kemoterapijo, seveda tudi res, samo mogoče na drugačen način, kot to razloži kot recimo onkolog. Vsekakor pa ni prav, da temu a priori ne verjamete, ker onkolog se isto spozna na stvari in vam hoče pomagati, sem pač stvari videti na mogoče drugačen način, ampak vsekakor je pa neurejenost izražanja čustev in neučinkovitost uporabe čustev povezana tako z večjo verjetnostjo rakavih obolenj in s tem seveda tudi večjo verjetnostjo kemoterapije, kot tudi temu, da ima taka oseba hladne roke ali noge. Noge imajo sicer drugačno funkcijo, hladne noge v bistvu poskušajo onemogočati dober stik z preteklostjo, osebi omogočajo, da zanika stik ali pa svoj izvor, od koga izvira, kdo so bili njegovi starši, kakšni so bili njegovi starši, njegovi predniki, in se mu upira, noče imeti stika s preteklostjo tako, kot jo je v resnici imel, in pa z tem, da odreže noge stran od stika s tlemi in s tem zmanjša stik ali pa vpliv tav na njega, preteklosti, na njegovo sedanje življenje, lahko tudi lažje ustvari ali ohrani iluzijo, da je njegovo otroštvo bilo drugačno, kot je bilo v resnici, da so njegovi predniki bili drugačni, kot so bili v resnici, in mu je tako začasno lažje. Seveda dolgoročno pa pride do tega, da ker ne ve, na čem stoji, ker ne ve, od koga izvira in kaj ima v sebi, kaj ima v svoji krvi, seveda še toliko težje se potem pravilno uporablja svoje čustva in se pravilno odziva na okolico, hkrati pa tudi zaradi senzorne odtujenosti, ki jo razvije zaradi neučinkovitosti uporabe agresivnih čustev, ne zaznava, na kakšen način njegovo telo odreagira v določenih situacijah, kar pa seveda dolgoročno pomeni, da je možnost, da se v telesu nabere velika nemoč, velika potencialna energija in v bistvu odpor do samega sebe, ki lahko vodi v avtoimune bolezni, kot so rak oziroma avtoimune bolezni, za katere potrebujete kemoterapijo, zelo velika.